Spoštovane občanke, spoštovani občani, želim vam lepo praznovanje božičnih praznikov. Sporočilo božičnega miru naj pride v vaše domove in seveda v medsebojne odnose med občani. Želim vam lepo praznovanje dneva enotnosti in samostojnosti slovenske države. Letos mineva prav 25 let od te enkratne odločitve. Mnogokrat se sprašujemo, koliko je danes ostalo od te izjemne odločitve, se pravi naše države, naše samostojnosti. Država je ena, imejmo jo radi in srečno Slovenijo.